Visoko nad mestom je stal kip srečnega kraljeviča. Ves je bil prevlečen z listi iz čistega zlata. Namesto oči je imel 2 iskreča se safira. Na ročaju njegovega meča pa je žarel velik rubin. Meščani so ga zelo občudovali in vsi, ki so hodili mimo po trgu, tako odrasli kot otroci, so se ustavljali pred srečnim kraljevičem, da bi mu pogledali v ljubeznivi obraz. Kako lepo, poglejte, oči se mu iskrijo in koliko dragih kamnov, najlepši kip v našem mestu. Poglejte, oči se mu iskrijo in koliko dragih kamnov. Kako mogočen. In tako so minevali dnevi. Neke noči je nad mestom letel mlad lastovček. Njegovi prijatelji so odleteli v Egipt že pred 6 tedni. On pa se je zadržal, ker se je zaljubil v prelepo vodno trstiko. Srečal jo je zgodaj pomladi, ko je letel čez reko za velikim rumenim moljem. Njena vitka postava se mu je zdela tako prikupna, da se je ustavil in se začel z njo pogovarjati. Bil je namreč take vrste lastovček, da si je hotel biti o stvarih na jasnem. In zato je trstiki izpovedal svoja čustva. Kar naravnost jo je vprašal, ali pojde z njim v Egipt. Trstika pa je samo odkimala. Njen dom ji je bil najbolj pri srcu. Že prav, zdaj mi je vse jasno, trdosrčna Trstika. Vlekla si me za nos, pa sam poletim k piramidam, da se pridružim svojim prijateljem in sorodnikom. Z Bogom! In je odletel. Ves dan je letel proti jugu in zvečer priletel v mesto. Le kje bom prenočil? Glej no, tamle je ravno pravšen prostor. Ob vznožju tistega velikega zlatega kipa, tam bom spal. In tako se je spustil k vznožju srečnega kraljeviča. Prostor je udoben in svežega zraka je tudi dovolj. Vrh vsega pa imam še zlato spalnico. No, saj je že čas za počitek, dolga pot me še čaka. Ampak ravno ko je vtaknil glavico pod perut, je padla nanj težka, debela kaplja. To je pa res čudno. Na nebu niti oblačka. Zvezde so čisto jasne in svetle, pa vseeno dežuje. Podnebje na severu Evrope je pa res grozno. Tedaj je na ptička padla druga kaplja. Kaj pa je to? Še ena dežna kaplja? Le za kakšno rabo je tale kip, če me ne more zavarovati niti pred dežjem. Poiskati si moram kak drug prostor za počitek. Še preden je razprl peruti, da bi odletel, je padla nanj tretja kaplja. Lastovček je pogledal navzgor. Oči srečnega kraljeviča so bile polne solz, ki so mu polzele po zlatih licih navzdol. Njegov obraz je bil v mesečini tako čudovit, da se je Lastovčku zasmilil in rekel je srečnemu kraljeviču: Kdo si ti? Srečni kraljevič sem. Če si srečen, zakaj pa potem jočeš? S svojimi solzami si me vsega zmočil. Ko sem bil še živ in sem imel človeško srce, nisem vedel, kaj so to solze. Živel sem namreč v palači brezskrbnosti, kamor je žalosti vstop prepovedan. Palača brezskrbnosti? Kakšen čudovit kraj je moral biti to. In tam si se ves čas samo zabaval. Seveda sem se.
Čez dan sem se na vrtu igral s svojimi spremljevalci, ob večerih pa sem vodil ples v veliki dvorani. Moji dvorjani so me klicali Srečni kraljevič in v resnici sem bil srečen. Zakaj si pa zdaj nesrečen? Zdaj, ko sem mrtev, so me postavili sem gor, tako visoko, da lahko vidim vso hudobijo in revščino svojega mesta. In čeprav je moje srce iz svinca, si ne morem kaj, da ne bi jokal. Kaj potlej nisi ves iz zlata? Ne, srce imam svinčeno, vendar se mi neprestano stiska zaradi človeške bede. Že velikokrat sem letel nad tem mestom, pa še nikoli nisem videl trpljenja, ki o njem govoriš. Mogoče nisi natanko gledal, naj ti pokažem. Poglej, eno izmed oken je odprto in skozenj vidim ženo, ki sedi za mizo. Njen obraz je shujšan in zdelan, roke ima hrapave in rdeče. Šivilja je in veze vrtnice na satenasto obleko za najlepšo izmed kraljičinih spremljevalk, da jo bo nosila na prihodnjem dvornem plesu. Res, vidim jo. In v postelji leži bolan fantek. Vročino ima in prosi za pomarančo. Mama, pomarančo bi. Mama nima ničesar, kar bi mu dala, in zato joka. Lastovček, drobni lastovček. Moje noge so pritrjene na podstavek in ne morem se premakniti. Bi odnesel tale rubin iz ročaja mojega meča. Bi, prosim, opravil to namesto mene. Poglej, kako ubogi fantek trpi. V Egiptu me že čakajo. Moji prijatelji letajo ob Nilu navzgor in navzdol in se pogovarjajo z lotosovimi cvetovi. Saj ne bo dolgo trajalo, lepo prosim. Moji prijatelji bodo kmalu odleteli spat v grobnico velikega kralja. Lastovček, drobni lastovček, ali ne bi ostal tu eno noč in bil moj odposlanec? Fantek je tako bolan in mama tako žalostna. Mislim, da mi majhni dečki niso preveč pri srcu. No, dobro, že razumem. Vseh src trpljenje pač ne prizadene. Mogoče ga je ravno zato toliko na svetu. Prosim, ne bodi žalosten, ker boš potem jokal in me spet zmočil. No, prav. Čeprav je tukaj zelo mraz, bom ostal eno noč pri tebi in bom tvoj odposlanec. Hvala ti, hvala, mali lastovček. Lastovček je izkljuval veliki rubin iz kraljevičevega meča in z draguljem v kljunu odletel prek mestnih streh in mimo cerkvenega stolpa z belimi marmornatimi kipi angelov. Letel je mimo palače, kjer je bila ravno zabava. Na balkon je prišla prelepa deklica s svojim fantom. Lastovček je bil radoveden, pa se je spustil na ograjo, da bi slišal, kaj se pogovarjata. Upam, da bo moja nova obleka pravočasno izgotovljena za prihodnji dvorni ples. Šivilji sem naročila, naj mi nanjo izveze vrtnice, pa je tako lena in tako počasna, in kar bojim se, da je ne bo pravi čas izgotovila. Ne razburjaj se, draga.
Takoj jutri se bova z mojo kočijo odpeljala k njej. Zagrozil ji bom s sodiščem, če obleka do plesa ne bo gotova. Kako dober si, dragi. Hladno postaja, vrniva se rajši noter, če ne se še prehladim, prav za dvorni ples. Lastovček pa je letel dalje. Letel je prek reke in navsezadnje prišel do revne hiše. Pogledal je skozi okno. Na postelji je fantek vročično pokašljeval. Njegova mama je utrujena zaspala. Lastovček je zletel noter in spustil rubin na mizo. Potem je obletel posteljo in s perutmi ohladil otrokovo čelo. Kako lepo hladno mi je nenadoma postalo. Zdaj bom lahko zaspal. Gotovo bom kmalu spet zdrav. Drobni lastovček je spet odletel k srečnemu kraljeviču in mu povedal, kako je opravil. To je pa res čudno, da mi je prav toplo, čeprav je zunaj takšen mraz. To je zato, ker si storil dobro delo. Ali zdaj razumeš, da sebičen užitek ni prava sreča? No, mislim, da. Ne vem. Moral bom še premisliti. In lastovček je začel premišljevati. Ampak med premišljanjem je zmeraj postal zaspan in kmalu je trdno zaspal. Zjutraj pa se je lastovček spustil k reki, se okopal in poletel nad mestom. Razgledoval se je in bil je židane volje. Mislil je na svoje prijatelje, ki ga že čakajo v Egiptu. Nocoj bom poletel v Egipt. Spet bom videl svoje prijatelje in toplo mi bo. Perje se mi bo bleščalo v soncu in srečen bom. Hej, naj ti odnesem kakšno sporočilo v Egipt, srečni kraljevič? Pravkar se odpravljam. No? Lastovček, ljubi lastovček, ali ne bi ostal pri meni še eno noč? Ko pa me v Egiptu že čakajo. Jutri bodo moji prijatelji odleteli k gornjemu slapu. Ampak poglej tjale, v podstrešni sobici vidim moža. Sklanja se nad mizo, pokrito s papirji. Vzdolž Nila spijo med ločjem krokodili in na sivem granitnem prestolu sedi bog Memnon. Mladi mož je pisatelj, velike sanjave oči ima. Poskuša končati igro za kraljevo gledališče, pa ga preveč zebe, da bi lahko pisal. Drgne si roki in sope vanju. Popoldne pridejo na rečni breg rumeni levi, da bi se napili. Njihovo rjovenje preglasi šum rečnih slapov. Pisateljevo ognjišče je mrzlo in omedlel je od lakote. Nehaj, ne morem te več poslušati. Moram odleteti. Moram se pridružiti svojim prijateljem. Moram. Spet si postal žalosten, dragi kraljevič. No, dobro, bom pa še eno noč počakal pri tebi. Naj nesem še temu nesrečnemu premraženemu možu rdeč rubin. Žal, nobenega rubina nimam več. Samo še oči so mi ostale. Iz redkih indijskih safirov so. Izkoplji enega od njiju in mu ga nesi. Ne, dragi kraljevič, tega ne morem storiti. Stori, kot ti pravim, ukazujem ti.
če že moram. Tako je nesrečni ptiček izkljuval kraljevičevo oko in poletel z njim k pisateljevi podstrešnici. Safir, joj, to je gotovo darilo kakšnega občudovalca. Zdaj bom pa lahko dokončal svojo igro. Ko je sonce zdrknilo za obzorje, se je lastovček vrnil k srečnemu kraljeviču. Prišel sem se posloviti od tebe. Mi ne boš zaželel srečno pot, dragi kraljevič? Potem ne boš več ostal pri meni. Saj je že skoraj zima in vsak čas bo začelo snežiti. V Egiptu pa sije toplo sonce na zelena palmova drevesa in moji prijatelji si gradijo gnezda v Izidinem svetišču. Mislil sem... Moram te zapustiti, dragi kraljevič, ampak nikdar te ne bom pozabil. Prihodnjo pomlad ti bom prinesel 2 prekrasna dragulja, namesto tistih 2, ki si ju podaril. Hvala ti, lastovček. Rubin, ki ti ga bom prinesel, bo bolj rdeč od najbolj rdeče vrtnice. Safir pa bo tako moder, kot je modro globoko morje. Samo poglej, tu spodaj na trgu stoji mala deklica z vžigalicami. Vžigalice so ji padle v obcestni jarek in so se zmočile. Res moram oditi. Oče jo bo pretepal, če se bo vrnila domov brez denarja in zato zdaj joče. Vidiš, solze ji zmrzujejo na licih. Če nocoj ne odletim, bo prepozno. Izdolbi mi še drugo oko in ga daj deklici z vžigalicami, da ga bo nesla očetu. Ne morem ti izkljuvati še drugega očesa, ljubi kraljevič. Saj potem boš čisto slep. Lastovček, dragi lastovček, samo tako bom lahko prenehal objokovati malo deklico z vžigalicami. Zdaj pa stori, kot ti pravi. No, dobro. Ves v solzah je lastovček izkljuval še drugo kraljevičevo oko in se z njim pognal navzdol. Ljubi Bog, kako me zebe. Daj, da bi nehalo snežiti. Potem mi bo topleje, pa tudi ljudje bodo prišli ven iz hiš in kupili moje vžigalice. Usmili se me. Nimam ne čevljev, ne nogavic, ne šala, ki bi me branil pred mrazom. In ne upam si domov, saj me bo oče pretepal, ker nisem nič prodala. Lastovček je hušknil mimo deklice z vžigalicami in ji spustil dragulj v premraženo dlan. Ko je mala deklica z vžigalicami odhitela domov, je lastovček poletel nazaj k kraljeviču in mu povedal, da je spremenil svojo odločitev. Dragi kraljevič, zdaj, ko si slep, bom za zmeraj ostal pri tebi. Ne, ljubi lastovček, ti moraš odleteti v Egipt, tam te čakajo tvoji prijatelji. Tudi ti si mi prijatelj in potrebuješ mojo pomoč, zato te ne morem zapustiti. In je zaspal v varnem zavetju ob vznožju srečnega kraljeviča. Ves naslednji dan pa mu je pripovedoval o vsem, kar je videl v daljnih tujih deželah.
Tam je svinga, tako stara kot svet, in velikanska zelena kača, ki spi na palmovem drevesu in jo 20 svečenikov hrani z medenimi kolači. Neverjetne stvari mi pripoveduješ. Ampak nič ni bolj skrivnostnega od človeškega trpljenja in bolečine. Lastovček, daj, poleti nad mojim mestom in mi pridi povedati o vsem, kar boš tam videl. Tako je drobni ptiček poletel nad velikim mestom in videl bogataše, kako so se zabavali v svojih razkošnih palačah, medtem ko so berači sedeli ob njihovih vrtnih vratih. Lastovček se je vrnil k kraljeviču in mu povedal, kaj je videl. Dragi kraljevič, kaj nama je še ostalo, kar bi lahko podarila ubogim ljudem? Tu imam še nekaj koščkov iz čistega zlata. Odlušči jih in jih razdeli med reveže. Živi ljudje zmeraj mislijo, da jih zlato lahko osreči. In lastovček je luščil dragoceno pozlato, košček za koščkom. Vse do zadnjega koščka je odnesel siromakom in se žalosten vrnil k kraljeviču. Ah, dragi kraljevič, kako si zdaj postal siv in puščoben? Ampak poglej, kako svetli in rožnati so postali otroški obrazčki. Zdaj se otroci smejejo in veselo igrajo, se niso več lačni in premraženi. Potem pa je začelo snežiti. Snežilo je dan za dnem in za snegom je prišla zmrzal. Ceste so bile videti, kot bi bile srebrne, bile so gladke in bleščeče kot zrcalo. Vsi so hodili okrog v kožuhih in mali dečki so nosili živo rdeče čepice. Dobri, mali lastovček, dnevi minevajo in tebe zmeraj bolj zebe. Čas je, da se odpraviš v Egipt. Povedal sem ti že, kraljevič, da te ne bom nikoli zapustil. Preveč rad te imam. Ampak zima je vsak dan ostrejša. Kako se boš pa ogrel? Kaj boš jedel? In pogumni lastovček je še naprej ostal pri kraljeviču. V vetru in mrazu, v snegu in zmrzali. Postalo mu je namreč jasno, kaj je imel kraljevič v mislih, ko je govoril o sreči. Navsezadnje pa se ubogi mali ptiček kljub vsem naporom ni mogel več upirati. Nekega dne, ko je brila ledena burja, je nenadoma spoznal, da se mu bliža konec. Imel je ravno še toliko moči, da je še enkrat poletel na kraljevičevo ramo in rekel: S Bogom, s Bogom, dragi kraljevič. Vesel sem, da se navsezadnje le odpravljaš v Egipt, ljubi lastovček. Vse predolgo si ostal tukaj. Saj ne odhajam v Egipt. Odhajam. Lastovček, mili moj lastovček, tako rad te imam. Sladko spi, moj ljubi prijatelj, sladko spi. Umirajoči ptiček je poljubil srečnega kraljeviča in mu mrtev padal k nogam. V tem trenutku je v notranjosti kipa čudno počilo, kot bi se nekaj zlomilo. V resnici
se je kraljevičevo svinčeno srce razpočilo na dvoje. Se je imel tudi on rad lastovčka in ptičkova smrt mu je strla srce. Visoko v vsemirju pa je večni duh resnice in pravice rekel enemu izmed svojih odposlancev: Pojdi in prinesi mi 2 najbolj dragoceni stvari iz mesta. In odposlanec mu je prinesel počeno svinčeno srce in mrtvo ptico. Prav si izbral, je rekel večni duh pravice in resnice. In zdaj bo ta ptiček v mojem rajskem vrtu večno prepeval. Srečni kraljevič pa bo v zlatem mestu vladal v mojem imenu.